Spoštovane poslušalke in poslušalci, ob 19.45 je čas, da našim najmlajšim zaželimo lahko noč otroci. Nocoj na prav poseben način. Prvi program Radia Slovenija in Lahkonočnice sta ponovno združila pravljice sodobnih slovenskih avtorjev in radijsko oddajo za otroke s 57-letno tradicijo. V oddaji Lahko noč otroci ob četrtkovih večerih v septembru poslušamo nove pravljice za boljši jutri, ki otroke spodbujajo, da podarijo, popravijo, ustvarijo nekaj novega, ponovno uporabijo ali predelajo. V neposrednem radijskem prenosu jih lahko poslušate na Prvem, na spletni strani prvi.rtvslo.si pa je na voljo tudi video prenos. Pravljice v živo prenašamo tudi na Facebook straneh A1 Slovenija in Radio Prvi. Druga v ciklu 5 je pravljica Tinke Bačič Majčka. V radijskem studiu 13 sta že pripravljena dramska igralka Marjana Brecelj in saksofonist Lenart Krečič. Pa vstopimo v pravljični svet. Dober večer, otroci. Poslušate Lahkonočnice v oddaji Lahko noč otroci. Nocoj sem z vami Marjana Brecelj. Tema. Trdna tema. Kje sem? Se je spraševala Majčka in tipala z rokavi naokoli. Majčka, stara dekliška majica, ki jo je nekdo pravkar vrgel v smeti. Tičati v smetnjaku pa ni nič kaj prijetno. Majčka se je zelo razveselila, ko se je pokrov privzdignil. Nekje zgoraj se je prikazal črn kljun. Dober dan, je Majčka nagovorila veliko ptico, ki je radovedno kukala v smetnjak. Jaz sem stara, popackana in strgana Majčka. Nisem več dovolj dobra, da bi me ljudje oblekli. O, kako uporabna Majčka, je rekla vrana. Pridi z menoj, s tabo bom postlala gnezdo. In že je z Majčko v kljunu odletela v beli dan. Pristali sta visoko v krošnji. Majčka se je udobno namestila v vranjem gnezdu in prav imenitno si je zdelo, da se bodo na njej greli vranji mladički. Da bo le za kakšno rabo, da le ne bo obležalo v smeteh. Pa ni šlo vse po načrtu. Zapihal je močan veter in čeprav se je Majčka z vsemi vlakenci oklepala gnezda, se mu ni mogla ubraniti. Zgrabil jo je, zavrtela sta se in Majčko je odneslo v daljavo.
Pristala je na morski obali. Nedaleč stran je zagledala čoln in ribiča v njem. Dober dan, ga je nagovorila. Jaz sem zapackana, strgana, mokra in mivkasta majčka. Nisem več dovolj dobra, da bi me ljudje oblekli, ampak vseeno sem lahko koristna. Lahko ti pomagam loviti ribe. Ribič se je prijazno nasmehnil. Take majčke vedno pridejo prav. Ostani pri meni, skupaj bova ribarila, pomagaš mi lahko pri pranju čolna in kuhanju. Lahko pa mi tudi pripoveduješ zgodbe, da mi ne bo dolgčas. Tako sta ribič in majčka postala drug drugemu prijetna družba. Vsak dan sta navsezgodaj odplula na ribolov, čez dan sta malo delala in malo dremala, zvečer pa je majčka pripovedovala, kaj vse je doživela, ko so jo še uporabljali kot oblačilo. Veš, jaz nisem bila navadna majica. Bila sem najljubša majica. Majica izbranka. Nosile so me kar 3 sestrice in vsem 3 sem bila najljubša, je rada povedala. Nekega dne je ribič dobil prav poseben obisk. Obiskat ga je prišla vnukinja, deklica stara kakšna 4 leta. To je bilo veselje. Takoj je opazila majčko. Dedi, kaj pa je to? Še preden je ribiču uspelo odgovoriti, se je oglasila majčka. Živjo, jaz sem stara, zapackana in strgana majčka. Nisem več dovolj dobra, da bi me ljudje oblekli, ampak še vseeno sem uporabna. Živjo, jaz sem pa Maja, je rekla deklica in prijela majico v roko. Malo jo je stresla in razgrnila, da si je lahko ogledala potisk. Prav ljubka majica si. To je bilo res. Majčko so krasile pisane ptice in čudoviti cvetovi. Veš, jaz nisem bila navadna majica, je pohitela majčka. Bila sem najljubša majica, majica izbranka. Maja je pokimala. Še vedno se vidi, da si nekaj posebnega in nisi močno strgana. Moja mama bi lahko čez tele tvoje luknjice in madeže našila rdeče srčke in še bi se te dalo nositi. Če bi stare majice lahko zardele, bi majčka v tem trenutku živo zardela. Pa misliš, da bi me kdo hotel obleči? Ja, Maja bi jo z veseljem oblekla. Če ti je všeč, jo lahko vzameš, reče dedek. Prevelika ti je, ampak našli bomo pas in lahko jo boš nosila kot oblekico. Oblekica s ptički, cvetovi in srčki. Imenitno. Še istega dne sta dedek in Maja temeljito oprala majčko, da je dišala kot vse dekliške majčke, ki se uporabljajo kot majčke. Malo pa je dišala tudi po morju in poletju. Zvečer je prišla Majina mama in na luknje našila srčke. Nato pa so dedek, mama in Maja v majčki skupaj šli na sladoled. Presrečna majčka je bila po dolgem času spet oblačilo.
Slišali ste novo pravljico Tinke Bačič Majčka. Pričarala sta nam jo dramska igralka Marijana Brecelj in saksofonist Lenart Krečič. Tonska in videoizvedba Aleks Pirkmajer-Penko, Cole Moreti, Matjaž Šercelj, Mitja Groznik in Špela Šebenik. Glasbeni producent Anton Jurca, napovedovalec Aleksandar Golja, režiserka Špela Krafogel, urednica oddaje Alja Verbole. Posnetek pravljice bo dostopen v našem arhivu in med podcasti oddaj Lahko noč otroci ter Lahko nočnice. Novim pravljicam prisluhnite tudi prihodnje 3 četrtke. Želimo vam prijeten večer, najmlajšim pa le še 3 čarobne besede. Lahko noč otroci.